Pozdrav, druščina! Trenutno se nahajam na meji med občino Vrhnika in občino Borovnica in nedaleč stran se nahaja biser slovenske kulturne dediščine, to je grad Bistra. Kartuzijanski samostan leži na jugovzhodu Ljubljanskega barja že vse od obdobja visokega srednjega veka. Pa se dajmo najprej vprašati, kaj pomeni, da je bil to kartuzijanski samostan. Torej, v samostanu je živel poseben meniški red kartuzijanov. Ta red izvira iz Francije in za razliko od ostalih meniških redov, ki so se poleg molitve osredotočili na proizdelavo medu in vina, so kartuzijani v središče svojega življenja postavili knjige. Zaradi tega je imel bistrski samostan zelo bogato knjižnico. Ljudje srednjega veka so si želeli imeti kartuzijane v svoji bližini. Verjeli so, da jim bo njihova molitev pomagala v življenju. Zaradi tega so tedanji plemiči in mogočneži pogosto podarjali zemljo kartuzijanom, da so potem oni gradili svoje samostane. Lep primer tega je bil tudi tedanji koroški vojvoda Bernard Spajnheimski. Skupaj s svojim sinom Urlikom III. Sta leta 1255 kartuzijanom podelila to zemljo, da so potem zgradili samostan. In s tem se je začela pisati zgodba Kartuzije Bistra. Sprva se je samostan imenoval Vesela dolina. Šele v 15. stoletju je dobil ime Bistra, ki ga ima tudi danes. Ime je dobil po izviru Ljubljanice, ki izvira ravno nad samostanom v gozdnatem pobočju. Več manjših izvirov se združi v dva večja potoka, ki z rokama objemata samostan. Tako da bi lahko rekli, da samostan leži na neke vrste otoku. Voda tu izvira neposredno iz Cerkniškega jezera in iz Rakovega Škocjana. Samostan Bistra ima zanimivo lokacijo, saj njegovo dvorišče prečka regionalna cesta med Vrhniko in Borovnico. To ni neka novost, saj pomembna trgovska pot obstaja že iz 14. stoletja. V 16. stoletju je bilo to območje pod nevarnostjo turških vpadov. Zaradi tega so samostan primerno utrdili. Nastalo je obrambno dvorišče, kjer se tudi trenutno nahajamo, skupaj z dvema vhodnima stolpama. Poleg tega so zgradili tudi obrambni stolp, ki se nahaja vzhodno nad samostanom. Podoba samostana se je skozi stoletja drastično spremenila. Ko si poskušamo predstavljati izgled starega samostana, nam je lahko v pomoč Valvazorjeva upodobitev iz 17. stoletja, ki jo je objavil v knjigi Slava vojvodine Kranjske. Trenutno sem v samem srcu samostana. Iz Valvazorjeve upodobitve lahko vidimo, da je tu včasih stala velika kartuzijanska cerkev. V njej so imeli menihi tudi svoje meniške celice, kjer so stanovali. Od stare cerkve sta se do danes ohranila le južni in vzhodni del znamenitega križnega hodnika. To je najstarejši še ohranjen del samostana. Samostan je skozi stoletja pretreslo veliko naravnih nesreč. Ena večjih je bil požar v 16. stoletju. Temu je sledila velika renovacija, ki se je zaključila leta 1669 in kot znak zaključka te renovacije so postavili sončno uro, ki stoji za mano. Zgodba Kartuzije Bistra se je zaključila v času cesarja Jožefa II. Z eno od mnogih reform je razpustil večino samostanov, med drugim tudi samostan v Bistri. A zgodba same stavbe se še zdaleč ni zaključila. Samostan je zatem kupil tovarnar in premožnik Franc Gale, ki si ga je želel spremeniti v rezidenco. To je za danes vse iz naše strani. Upam, da sem vas navdušil, da si boste kakšno lepo nedeljsko popoldne vzeli čas in obiskali ta biser slovenske kulturne dediščine. Lepo bodite in srečno!